V primerjavi s prvim branjem je predlog proračuna v drugem branju prinesel nekaj popravkov. Predvsem so poskušali upoštevati pobude iz svetniških vrst in javne razprave, pravi župan. Ključno je to, da smo še dodatno vključili investicijski projekt komunalnega opremljanja, zato da bomo imeli tudi zazidljive, nove zazidljive parcele na regrških Košenicah. Vključili smo tudi pobudo, da se pristopi k aktivni podpori pri ugradnji dvigal v starejših večstanovanjskih zgradbah. S čimer bodo podprli socialno šibkejše solastnike, dodaja. Potem smo dodatna sredstva namenili tudi na področju projektov za starejše, potem smo dvigali tudi sredstva za društva na področju okoljskih problematik, kjer bo od zdaj naprej tudi samostojen razpis, nekaj več je denarja tudi za šport starejših. Naložbam namenjajo več kot polovico denarja v proračunu, med največjimi so bazenski kompleks v Češči vasi, Brviče s Krko in stanovanski program. Niso pa s proračunom zadovoljni vsi svetniki. Gospodarsko aktivni stranki smo dali pobudo, da bi se namenilo bistveno več sredstev za izvirne naloge občine. To smo tudi upravičeno pričakovali, glede na tudi, tudi država namenila bistveno več sredstev za lokalne skupnosti. Na žalost v konkretnem primeru mestne občine Novo mesto ni tako. Najbolj pogrešam participatorni proračun. Številne občine so to že upeljale, Novo mesto bi moralo biti med prvimi, očitno bo med zadnjimi. Pogrešam tudi več posluha za ranljive skupine. Včerajšnja seja je sicer zaradi epidemioloških razmer potekala brez prisotnosti novinarjev. Svetniki in uslužbenci občinske uprave pa so se pred sejo imeli možnost testirati na okužbo s koronavirusom s hitrimi testi. Moram se zahvaliti in pohvaliti zdravstveni dom Novo mesto, ki nam je šel tako na roke, da je dejansko v enem dnevu zorganiziral testiranje tik pred sejo, tako da so svetniki lahko to izkoristili to priložnost, da so dobili tudi vsi rezultate testov pred samo sejo. Poskrbeli so tudi za maske, ki nudijo večjo zaščito, saj kot pravi direktorica, želijo biti vzgled ostalim delodajalcem v občini pri premagovanju virusa.